Zdravo in lepo zdrav v Lidlovi Vitalnici. No, mi danes nismo nikamor šli na izlet, zato ker že cel dan pečemo piškote, obujamo spomine na pretekle izlete in pa okrašujemo smrekco. In moram reči, da mi kar paše redko. To sem jaz, kdo je pa to? Očine. Letih smo mi letos bili? Na 10. Res je. A si pogledamo kakšen filmček? Ja. Kako smo se imeli? Ja. A pa si poglejmo. Ega lučka stis. Pa ti. Ej, mi bomo še piškote speč danes. Kaj bomo to dobro najboljši piškotki? Do sledi. Ha? Noč hudga, če ni popoln bija. A to, kar smo bili na Vogarju, a ne? Ja. Če pogledaj, tukaj smo bili na morju. Pa res. Pa še ena svet, ne bojo prazniki sproščeni, ker ni treba, da je vse popolno. In pa imejte v mislih, da bolj kot darila je vreden vaš čas, ki ga podarite najbližjim.